Trikrat dvojni vej pika za rolaj si slovensko musko. Trikrat dvojni vej pika za rolaj pika si. Tanta Druj se je rodil že precej let nazaj, s kakšnim namenom? Ja, pravzaprav to je splet enih srečnih naključij. V študentu, v srednjenskem naselju Ljubljan sem spoznal Aleša Hadalina. Beseda je dala besedo, ne mu žuril do to. In potem sem se odločila, da bova pač naredila eno musko. In kmalo zatem sva ustanovila ta band, skupino. Povabila sva k sodelovanju še enega tokalista z Jesenic, kaj jaz nekaj z Jesenic, pa Matej Oblazni, kitarist, kot ste imeli priliko danes tudi tle prvo slišati. Ustvarjate lastno glasbo na besedila iz tuje in domače pesniške zakladnice. A je tuje poezijo lažje ali težje uglasbiti kot domačo? A je sploh kakšna razlika pravzaprav? Ni nobene razlike. Pravzaprav, ne. Včasih imam občutek, da pesmi same sugerirajo neko melodijo, ne. Pesmi tako imajo ritem. Ne treba samo pozorno brati oziroma podoživljati. Če je človek, ne, nagnjen k ustvarjanju, slej ko prej kaj rata. Pa je mogoče vso poezijo uglasbiti, če vprašam tako? Ja, vsekakor je recimo, ne vem, kakšna pesniška oblika kot sonet, naprimer težja kot pa, ne vem, neke štiri vrstičnice ljudske, tako da, ne, tisti je problem. Z veliko domišljije se da tudi recimo sonet rešiti. Ne. A preferirate kakšnega pesnika, če pustimo zaenkrat Prešerna ob strani? Ja, zdaj le me obsedajo pesniki slovenske moderne, predvsem jasno Muran in Kete, ki smo jih pravzaprav že delali pred leti v tej prvotni skupini, ampak se vedno vračam nazaj k viru. Na kakšen način pa gre ta ustvarjalni proces pri vas? Preberete pesem in melodijo že kar zaslišite, kako dolgo ponavadi traja, da... Včasih melodija recimo, ne vem, nastane med vožnjo v službo, naprimer, pa včasih tudi na vlak, na nekem sprehodu. To ni pravilo, to je čisto spontano. Pa ima France Prešeren pri Tantadrujcih kakšno posebno mesto, glede na to, da ste mu lani, mislim, da prav na njegov rojstni dan, posvetili celo ploščo? Neko posebno mesto ima sigura, mislim, že pri Slovencih nasploh. Se mi zdi, da je nek kult, ampak mene je bilo, pravzaprav mi je bil izziv uglasbljati Prešernovo poezijo, zaradi tega, ker je Prešeren pop ikona in je tako kar malo drzno to, no. Tako da upam, da je skupini Tantadruj uspelo saj ene par pesmi korektno uglasbljati. Kako pa ste izbirali, katere pesmi boste uglasbili in jih dali na ploščo, koliko jih je na njej? 14, mislim, da je. Po kakšnem ključu ste jih izbirali? Ključno. Je bilo zdaj. Je mi bila ena všeč, druga. Smo se pol odločili skupaj. A igrate kaj po osnovnih šolah? Med koncertom danes sem razmišljala, da bi na ta način morda približali tako Prešerna kot ostale pesnike naši mladini slovenski. Ja, zdaj razmišljanja so šla tudi v to smer, ne? Ker sam zdaj eden od namenov te naše scene je tudi, da bi recimo približali poezijo, ne vem, mladini, naprimer. Osnovnošolcem in srednješolcem, tako da smo ob izidu plošče tudi imeli par nastopov bolj na Gorenjskem, ne, v Kranju, na srednjih šolah in so bi zelo veseli ti dijaki. Vemo, da nam tekom šolanja večkrat kakšnega pesnika prej priskutijo, kot pa recimo priljubijo. Men se je probal priskutiti, pa se nisem dal. Med karantanskim bluzom pa Prešernovo ploščo je minilo koliko 10 let. Zakaj je tako dolgo časa? Je se vmes ta ustvarjalni tok ni bil prekinjen. Sam so še druge stvari v življenju, tako da seveda veliko teh mojih dejavnosti povezanih z umetnostjo, ampak bolj likovno. Je zdaj spet čas za to glasbo. In upam, da ne bo sedaj spet minilo 10 let do izdaje nove plošče. A že kaj načrtujete, kako naprej, s čim naprej? Konceptualna celota, slovenska moderna, pa še ne par bonus tracks.
še par pridatkov, zanimivih, to bo presenečenje. Kdaj bo pa kakšna taka zloženka na voljo, to pa visno od višjih sil, od financ. Da še obstaja upanje za slovensko akustično glasbo, je bilo moč prebrati po nekem vašem nastopu. Precej lepa pohvala. A ste kdaj že naleteli na čisto hladno publiko? Mislim, da ne. Odziv je bil, ali lahko tudi negativen, ampak je bil. Važno je bil pač neka reakcija, da ni malodušje, da ni tega hlada. Do zdaj se mi še ni naredil. Hvala lepa za pogovor. Me veselili. Trikrat dvojni vej pika za rolaj si slovensko musko. Trikrat dvojni vej pika za rolaj pika si.